Župani želijo jasna navodila in pomoč. Za hitro obnovo potrebni hitri postopki pristojnih. Ko dobri ljudje stopijo skupaj, zraste nova hiša. V Šmartnu bodo mladi gasilci, policisti in frizerke. Modna revija znova napolnila slovenjgraško mestno jedro. Na Pliberškem jarmaku preko 150 tisoč obiskovalcev. Študenti proučevali zvezde in še kaj. 55. mednarodni sejem obrti in podjetništva v Celju je tik pred vrati. Dragi gledalke in gledalci, dobrodošli na kanalu Koroške regionalne televizije, kjer vam vsak teden znova postrežemo zanimivimi in aktualnimi dogodki na Koroškem in širše. Ker smo že strumno zakorakali v september, so tudi tokratni prispevki tako obarvani. Če vas zanima, kaj vse imamo pripravljeno za vas, ostanite z nami. Gospodarski minister Matjaž Han in ministrica za infrastrukturo Alenka Bratušek sta se v torek srečala z župani občin Koroške in Savinjske regije, ki jih je zadnja ujma izjemno prizadela. Župani so jima predstavili težave, s katerimi se srečujejo ob sanaciji nastale škode. Nekateri župani so izpostavili cene gradbenih storitev, ki so ponekod zelo visoke, vsi pa so se strinjali, da bo potrebno z vso resnostjo in strokovnostjo pristopiti k sanaciji vodotokov, saj so tokratne poplave pokazale, da je pri tem dosedaj nekaj šlo narobe, zato smo pogrešali pristojnega ministra. Župani občin Koroške in Savinjske regije, ki jih je zadnja ujma močno prizadela, so na srečanju ministra za gospodarstvo Matjaža Hana in ministrico za infrastrukturo Alenko Bratušek seznanili številnimi problemi, s katerimi se ubadajo ob sanaciji po poplavah. Veliko jih je podobnih. Predvsem so tu, kar se tiče regulacije vod, čiščenje vodotokov, potem tudi imamo težave zdaj z izvajalci, ne? Tako, ker vemo, da izvajalcev ni toliko, tudi špekulacije cen so se pričele, ampak tu smo zavzeli en skupni sklep, da poskušamo skupaj župani se povezvati in regulirati te cene, da bi bile vsaj toliko normalne, kajti nekdo bi seveda želel obogatiti na ta račun že tako v teh težkih časih, ko so za vse občine. Ampak mislim, da smo se dobro dogovorili, župani se bomo povezvali skupaj z ministrstvom in vlado in da saniramo našo prelepo deželo vsaj v roku, jaz mislim, enih 5 let, da bi se postavilo nazaj tako, kot je bila. Oziroma, da ne smemo pustiti tudi te projekte, kateri so se že začeli, da jih nadaljujemo, kajti če to opustimo, potem nismo naredili nič. Vodotoki so glavni problem tudi na Prevaljah. Glavni problemi so vodotoki, pri nas še vodooskrba. Mi smo bolj žalostni, ker smo danes vedeli, da ta mednarodna pomoč, ki je bila ves čas na voljo, da so včeraj vlada priklicala, da ne potrebuje več pomoči. Bosanska vojska je bila pri nas na vodotokih in resnično smo žalostni, ker odhajajo, ker potrebujemo to pomoč. Tudi Francozi danes so odšli, jaz apeliram na vlado in na vse, da mogoče pa le razmislijo o tem in podaljšajo vsaj do konca meseca ekipi, ki je tu uigrana, ki dela izjemno dobro, ker za reko Mežo praktično skrbimo sami in moramo narediti tisto, kar je potrebno, če hočemo zagotoviti varnost naših ljudi. Težko je reči, kaj se bo upočasnilo, sigurno pa se bo upočasnilo ukvarjanje z vodotoki, torej z brežinami reke Meže, sigurno, ker je ekipa delala na reki Meži, čistila, poglabljala, ustvarjala brežine in to je, bo treba kak stroj, mogoče v Mežo več dati iz vodovoda in vse to lahko vpliva na celotno investicijo in na hitrost. Mi sicer delamo vse na tem, da ne bi zmanjševali tempa, ampak če ni ekip, če ni strojev, bo tempo sam po sebi padel. V Dravogradu pričakujejo hitrejši odziv države. Prvi problem seveda ta mul, o katerem govorim, ne samo jaz, seveda celotna Mežiška dolina, že bom rekel od srede teh poplav, ki so nas prizadajale, mi še vedno nimamo konkretnega podatka, kako se bo začela sanacija, kam se bo to trajno odlagalo in pa seveda vir financiranja.
Če mi je dovoljeno, če je včeraj predsednik vlade pač povedal, da se župani zmigamo, tudi mi pričakujemo, da se bodo in državne institucije zmigale in nam dale res te konkretne odgovore, kako s tem muljem in pa seveda nasplošno kako z sanacijo degradiranih območij. Z organizacijskimi in logističnimi problemi se srečujejo v občini Ljubno ob Savinji. Saj dejansko vidimo, da bom rekel, sistem zagotavljanja koncesij na vodotokih in na cestah enostavno ni vzdržal tega neurja. Zdaj govoriti, kdo je kriv za to, niti ne bom razglabljal, ampak dejansko smo bili potem prepuščeni sami sebi. Te službe so kar prepočasi prihajale in potem tudi kar odhajale, tudi ta mednarodna pomoč, ki resnično na tem mestu izrekam iskreno zahvalo, ampak se mi kar zdi, da je bila enostavno pretežek zalogaj za te naše koncesionarje in da so, bom rekel, kar nekaj dni mogoče zgubljali zaradi tega, ker niso znali pravilno koordinirati. Mogoče tudi ni bilo takrat še pravih izhodišč, kako se lotiti naših vodotokov. Mi smo dejansko iz kompletne cele Slovenije potegnili težko mehanizacijo, kolikor smo jih mogli. Zdaj delajo v teh naših vodotokih, delajo na naših cestah, da zagotavljamo sploh prehodnost. Jaz srčno upam, da nam bo jesen postregla z lepim vremenom in da speljamo te stvari čim prej do konca, saj vidimo, da vsak že rumeni alarm, kaj šele rdeči, povzroči pri ljudeh izjemno psihozo, zelo težka stanja, ki jih kar težko mirimo. Tudi na kolesarskih stezah, ki so pomembne za turizem v regiji, je nastala škoda. Seveda razmere so po celotni regiji nekoliko različne, nekatere kolesarske povezave imajo zgolj nastavke, pa so te nastavki, pa jih je te nastavke odnesla ujma. Po drugi strani imamo tukaj Velenje, Koroška, seveda domala že zgrajeno kolesarsko povezavo, ki je tudi del, nažalost, bil poplavljen in plazovit in pravzaprav danes uničen. Tako da, kot je bilo zagotovljeno, bo ministrica Bratušek skupaj z ministrom za kohezijo, za evropska sredstva sestala se in da bodo poskušali poiskati vse razpoložljive mehanizme in finančna sredstva za to, da bodo seveda ti projekti se nadaljevali. V Črni na Koroškem pa so še vedno na intervencijskih delih, je povedala županja Romana Lesjak. Želi si strokovnih projektov in dobrega nadzora nad izvedbo le-teh. Ker si želimo, da bi bila dela strokovno upravljena, predvsem pa tako, da bi bilo bivanje v naših občinah, ki smo bile poplavljene, varne. To se mi zdi, da je prvi pogoj in da bo seveda nadzor takšen, da bomo dejansko rekli, da je po teh poplavah sanacija takšna, da je zagotovljena protipoplavna zaščita, pa da imajo ceste, vse elemente ceste, da se lahko v njih varno vozijo tako zaposleni oziroma občani, kot predvsem otroci, kjer se sedaj že izvajajo šolski prevozi. Tudi v Črni ne vedo, kam z muljem. Ampak moramo dobiti točno navodila, kam naj to gre. In kot večkrat že omenjam, smo doživeli tudi veliko okoljsko škodo. Ne nazadnje, nam je odplaknilo 15-letni program sanacije. V Črni imamo sedaj izredno veliko prahu, pa ne nazadnje, ne vemo še, s kakšnimi težavami se sicer srečujemo, ker od zemljin do naplavin, pa tudi do samih kamnov, ne vemo, kaj vse to vsebuje. Ampak upam, no, da nam bo dodali točna navodila, kako naj ravnamo. Jaz mislim, da bi se mogel NIJZ pa država, ministrstvo za okolje obstoja, tako da bi se mogli tudi oni aktivno vključiti. In danes sem pogrešala tukaj dva ministra, vsekakor ministra za okolje, pa mislim, da bi tule morala biti tudi ministrica za digitalizacijo, kar se nas tiče, ker se je pokazalo, kako pomemben je signal v času predvsem teh elementarnih nesreč in bi si zelo želela, da bi dobili tudi odgovore na to, ker so nam začetku pač obljubili, da bodo pogledali, kje vse je možno vzpostaviti te repetitorje oziroma postaviti te stolpe, ki bi vzpostavili signal, pa še kak računalnik nam bi prav prišel, ne nazadnje tudi na občini, saj nam jih je v turistični pisarni vse odplaknilo. Ministra sta po slišanem dejala, da je država sicer naredila prvi korak, a so sedaj potrebni drugi, tretji in tako naprej. Meni sestanka je bil seveda ta prvi, kaj je z cenami izvajalcev, in smo danes skupaj ugotovili, da ta moment, hvala Bogu, ni problem cena, bom rekel, gradbenih del,
da ni potrebno v tej fazi regulirati, da seveda vsi skupaj spremljamo, bom rekel, cene in probamo posamezno zadeve reševati, oziroma župani. Drugo zadevo, kar sem tudi župane obvestil, mi smo naredili na našem ministrstvu oziroma na tržnem inšpektoratu en pregled cen po trgovinah za gradbeni material, kjer nismo, inšpekcija ni ugotovila nobenih nepravilnosti, nobenih dvigov. Seveda gre to za vzorčen pregled, tako da nimamo neke osnove za kakršnokoli regulacije. Smo pa se danes dogovorili, to ne bi pa zdaj rad javno povedal, bomo šli še v en tržni inšpekcijo, ampak če naprej povem, bojo seveda tisti potem se pripravili. Minister Han misli, da je ta pogovor prinesel določene rezultate. Moram reči, da so več hvalili Alenko kot mene, zato ker je seveda reševala ceste. Mi smo jim povedali, kaj bomo na našem resorju naredili. In tretje, kar bi pa rad povedal, da tiste sklepe, ki so jih župani dobili iz našega resorja za, ne vem, tako imenovano lokalno turistično infrastrukturo, smo rekli, tam, kjer se ne bodo mogli izvediti projekti, jih bomo seveda predstavljali. Ministrica Bratuškova pa je med drugim župane seznanila z informacijo, da obstoječih infrastrukturnih projektov ne bo potrebno ustavljati. Skratka, vsi tečejo naprej, kar se mi je zdelo pomembno in povedati tudi zato, ker zdaj pripravljamo proračun za leto 24 in 25 in jih že danes prosila za razumevanje, če kakšnega novega projekta, ki je prej bil v proračunu za leto 24, zdaj po novem, zato ker pač je logično, da moramo najprej pomagati območjem, ki so bila poplavljena, ne bo. Ampak še enkrat, vsi začeti, vsi projekti v teku se pa izvajajo nemoteno naprej in tudi jaz sem na nek način vesela, da smo danes tukaj slišali, da v globalu te cene gradbenih storitev niso velik problem. Tam, kjer kdo ima problem, bomo individualno probali pomagati in enako z zagotavljanjem dodatnih gradbenih ekip. Tisti župani, ki čutijo, da bi bilo treba na terenu imeti več ekip, se bojo povezali z nami in bomo skupaj preverili, kako in kaj jim lahko pomagamo. Sestanek je torej bil koristen. Koroški župani pa sedaj nestrpno čakajo na vodila za deponiranje mulja. Vsega sedaj, ko je že suh, veter raznaša skupov po okolici in tako še širi področje onesnaženja. Zakaj bi ob nedeljah kuhali doma, če pa lahko odlično jeste v Grmovškovem domu na Kopah, kjer vas pričakuje prava pojedina? Samopostrežni bife ponuja celo paleto okusnih jedi, kjer res vsak najde kaj primernega zase. Pričakujejo vas tradicionalne jedi, ki že od nekdaj zaznamujejo nedeljsko kosilo, pa odlične morske jedi, vmes pa še veliko okusnega. Za meso in ne meso jede. Seveda pa ne manjkajo predjedi in dve vrsti juhe, raznolik solatni bife ter sladica. Ob še ugodnih cenah 14,9 evra za odrasle in 7,5 evra za otroke boste skop prav gotovo odšli, siti in zadovoljni. Dovolite, da vas kulinarično z bogatim samopostrežnim bifejem na Kopah razvajajo vsako nedeljo med 12:30 in 15:00 uro. Svoj termin pa si lahko tudi vnaprej rezervirate na telefonski številki 031-680-547. Naj bo torej nedelja vaš dan za Kope. Koroško je ponedeljek v okviru rednega regijskega obiska upravnih enot obiskala ministrica za javno upravo Sanja Ajanović-Hovnik. Pohvalila je storilnost uradnikov na koroških upravnih enotah, pogovarjali pa so se seveda tudi o tem, kako zagotoviti kar najbolj učinkovito podporo državne uprave pri postopkih obnove po nedavni ujmi. Pomembno je namreč, da bodo postopki hitro izpeljani, saj bo le tako sama obnova lahko tudi hitro izvedena. Ob nedavnem sicer regijskem obisku upravnih enot Koroške je ministrica za javno upravo Sanja Ajanović-Hovnik obljubila tvorno sodelovanje pri postopkih obnove po nedavni ujmi.
Jaz bi najprej povedala, da sem prišla na Koroško zaradi rednega regijskega obiska upravnih enot. Tudi na upravnih enotah smo se pogovarjali o tem, kako zagotoviti čim bolj učinkovito sanacijo, torej podporo državne uprave v postopku sanacije. Beseda je tekla tudi o načrtovanem in napovedanem zakonu za obnovo in tu sem obljubila tako županom kot tudi načelnicam upravnih enot, da bomo tvorno sodelovali in pogledali, kje dejansko imamo prostor za izboljšave znotraj lastnih postopkov, ker ključno vendarle bo, da so ti postopki hitro speljani, zato da bi potem tudi sama obnova hitro lahko stekla. Torej, to je bilo ključno sporočilo sodelovanje države skupaj z lokalno skupnostjo, ker samo skupaj bomo zmogli nasloviti tako velike izzive, ki so še pred nami. In kateri so ti konkretni postopki, ki jih je mogoče pospešiti? Vi veste, da zdaj z interventno zakonodajo smo sprejeli hitre postopke za zaposlovanje tujcev, ki prihajajo iz nevizumskih držav. Tu bomo pogledali, ali lahko katere izmed teh postopkov tudi potem trajno umestimo v našo zakonodajo oziroma kaj pa lahko od tega trajno umestimo. Druga zadeva so gradbena dovoljenja, torej tu bo veliko nadomestnih gradenj, tu bo veliko tudi razlastitev in izkušnje iz terena bodo tiste ključne, ki bodo morale biti utkane tudi v samo zakonodajo. Torej, mi v pisarnah v Ljubljani, če se tako izrazim, lahko snujemo odlično zakonodajo, ki mogoče nima prav resnega stika z realnostjo, s terenom in tu bodo ključne prav te izkušnje za to, da bomo lahko potem sprejeli tudi zakonodajo, ki bo učinkovita, pa še vedno v bistvu zagotavljala tako javni interes kot tudi zaščito posameznikov. A tudi tukaj naletijo na kadrovsko problematiko upravnih enot. In tu upravne enote Koroške regije ne odstopajo, moram pa pohvaliti uradnike in uradnice koroških upravnih enot, recimo, ko gledamo in primerjamo storilnost, je tu ena boljših, prav zato, no, in se tudi temu so namenjeni ti obiski, da poenotimo to prakso, da zagotovimo, da se od najboljših učimo vsi skupaj in danes smo sprejeli kar nekaj odločitev tako glede usposabljanj kot tudi glede deljenja dobre prakse. Kot pa je po sestanku povedal župan občine Dravograd Anton Preksavec, pa župani pričakujejo konkretna navodila za obstoječo problematiko. Najprej seveda se pogovarjamo o tem mulju, mi danes tekom dneva pričakujemo res, bom rekel, konkretna navodila, kaj se daj s tem muljem, kam ga odložiti, kako z njim ravnati. Potem je tu seveda nadaljna sanacija celotne Koroške, ne samo Koroške, seveda vseh ostalih delov države, ki so bili prizadeti. Vemo, da je interventna zakonodaja bila sprejeta, da ponuja določene rešitve. Tu se zahvaljujem, da je tudi občina Dravograd sedaj del tega, bom rekel, čiščenja po mulju, sredstva so zagotovljena, tukaj čakamo na navodila NIJZ-ja, ki mora seveda podati tiste smernice, kako se tega lotiti in bomo s tem seveda potem tudi nemudoma pričeli. Kako pa je s hitrostjo potrebnih postopkov pri obnovi? Mi smo, bom rekel, kar se tiče popisa škode, vnos v to aplikacijo AJDA, smo res, bom rekel, zelo zorganizirali delo same občinske uprave, tako da velik del tega je že vnesen. Javili smo seveda tudi to predhodno škodo, tu si obetamo čim prejšnjo izplačilo teh 40%. Nekako je bilo povedano, da se bo to izvedlo v najkrajšem možnem času. Jaz sam upam, da v roku 14 dni dejansko bodo sedaj pričeli prihajati računi na občino od vseh teh izvajalcev. To so velika sredstva občina kot taka, sicer ima to proračunsko rezervo, ki pa nikakor seveda ne more pokriti stroške, ki bodo nastale. Tako da tu računamo na to in pa potem seveda v nadaljevanju, da se tudi, bom rekel, sama sanacija, potem vse te škode prične odvijati ne na podlagi interventnega zakona, ampak na podlagi nekega dogovora. Škoda v občini Dravograd znaša okrog 50 milijonov evrov, je povedal župan. V času ujme in po njej pa se je sprožilo več kot 240 plazov, ki trenutno sicer mirujejo, je pa v Dravograjski občini še vedno evakuiranih 35 ljudi. Kam pa so sedaj deponirali mul? Mi imamo mulj deponiran na dveh začasnih lokacijah, gre za več 10 tisoč kubikov mulja.
ki ga bo, kot sem rekel, potrebno trajno odložiti, tu pa seveda čakamo na navodila pristojnih organov. Župani so zadovoljni z ukrepi pomoči, ki jih prinaša interventni zakon, glede možnosti večjega likvidnostnega zadolževanja in zadolževanja za investicije v letošnjem in prihodnjem letu. Po sprejetju programa odprave posledic škode pa bodo občine prejele dodatna sredstva v proračune za obnovo, lahko pa bodo tudi nemoteno porabile donacije strani občin, ki v vremenski ujmi niso utrpele škode. Sestanka z ministrico se je udeležil tudi koroški poslanec Dušan Stojanovič, ki se zavzema za nadaljevanje okoljske sanacije na Koroškem, seveda z ustreznimi finančnimi sredstvi države. Prodajalna Ibus vabi na Legnu in v Pamečah. Izjemna ponudba barv in lakov je naredila Ibus prepoznaven v širšem prostoru. Danes pa vam v prodajalnah Ibus nudijo vse za prenovo vašega doma, hiše ali stanovanja na enem mestu. Novogradnja ali obnova, sistemi za suho gradnjo, mavčni in OSB plošče ter Isover in Knauf izolacije so prava izbira. Pri njih najdete tudi vse za vodovod, kanalizacijo, ogrevanje, vijake za les, kovino in beton ter elektromaterial. Navdušeni boste nad pestro ponudbo talnih oblog, laminatov, parketa in izjemno trpežnih vinilnih podov. Med množico različnih barv in vzorcev je kar težko izbrati. Prav fascinira pa njihova ponudba kopalniške opreme, kjer, kaj primernega zase, najdete za vsak okus in debelino denarnice. Razstavljene kopalnice so prava paša za oči, izjemen asortima pa zadovolji še tako zahtevnega kupca. Seveda imajo tudi bogato založen vrtni program, tam najdemo tudi potrebno orodje, ko pa končamo z nakupom, pa se po novem lahko okrepčamo v Ibus baru. Skratka, Ibus v Pamečah in na Legnu je pravi naslov, če si želimo narediti ali obnoviti dom. Neurje v začetku avgusta je spremenilo tako določeno krajino v Sloveniji, med njimi tudi Koroško, kot življenja mnogih ljudi. Med tem je tudi Albin Kozarič iz Radelj ob Dravi, ki mu je voda prevrnila hišo in v trenutku ostal brez vsega. A solidarnost se je tokrat resnično izkazala in Albin že dobiva novo hišo, poslanka Alenka Helbl je pognala akcijo in dobri ljudje so donirali vse potrebno, da bo Albin kmalo znova imel svojo streho nad glavo in opremljeno hišo. V idiličnem okolju ob Radeljskem potoku raste lepa hiška za Albina Kozariča, saj mu je prav ta takrat podivjani in izjemno narasli potok v nedavni ujmi povsem uničil dom. Takole se Albin Kozarič iz Radelj ob Dravi spominja tiste usodne noči. Jaz sem prvo po noči sem spal, ne, in potem je začelo. Enkrat, ko sem se prebudil, je začelo, ko so kameni začeli roštati. No. In to, in potem sem začel malo gledati, opazovati, videl nisem veliko, kaj je tako lilo, ne, in neurje. Imel sem edino orientacijo, ko sem imel pod kišo ene rože, tiste sem še lahko sledil in takrat so rože zginili, takrat sem vedel, kaj se bo zgodilo. In potem sem pa začel osebne stvari, kaj sem edino dokumenta, pa to, kaj sem še lahko rešil, ne. Potem je bilo pa končano se skupaj, ne, in je voda odnesla. Stal sem pa še po toku, ko sem spremno, sem še tako srečo imel, ko je bila sestra tu. Ko smo gledali, samo jaz sem še 2 metra, bek stal in srečo sem še imel, da sem še 3 metra, prejšnji dan ne gliše, 3 dni prej, še tlakovce je položil, da sem videl na tlakovce, da je prva riža, ko je odplavila, ne, pa metr še za men, da sem kuma odskočil. Ne. In to je bila sreča, da se še ni tam kaj zgodilo, ne, potem sem pa vedel, kaj je. Da. Hiša se je prevrnila proti potoku, kjer sta jo zadržali 2 smreki. Če ne bi bilo smreke, bi hiša obrnila in bi jesen naredil, ko se bi jesen naredil, spoda so pa nižji deli in bi celo naselje bi spoda poplavilo. To je bilo nas vse ne bolj strah, ali nismo mogli pa nič kaj narediti. Niti gasilce ne bi mogli sem priti, ker je cesta bila zaprta, vse je bilo noter. Vse je bilo vode, tu je bilo noter gr poplavine, ni bilo vrente dobejne. Tu so bile smreke, ko jih je podrlo, ko je odneslo, je bilo. Vse je bilo zaprta. Jaz sem bil v takem šoku, noter. Toto sem si rekel, da se stvari, ko imam neka, ne, da zdaj pač jaz sem invalida, ne. Jaz sem se to stvaril, da lepo v miru živim, ker tu mi je lokacija taka. Živim v raju, lepšega raja, ne vem, še kjer je lahko maskar. Ali. Vse vam je pravzaprav vzela voda? Voda je cela hiša, vse. Jaz kaj sem osebne dokumente, kaj sem še lahko prvo rešil, tako nisem imel, niti ni bilo. Ne.
Zdaj pa je žalost zamenjalo veselje ob pogledu na rast nove hiške. Zdaj, ko bo nova hiška raste, pa malo prehitro skoraste, če lahko temu rečem. 13. smo začeli to staro, 13. 14. smo staro počistili, 15. smo imeli sestanek z mojo ekipo. Lahko pogledaj danes, koliko je 19. dan, pa hiša stoji pa pokrita, bo še celo dan. Pa na drugi lokaciji, ne na tisti, ko je prejšnja bila? Na drugi lokaciji, na lepši lokaciji pa vse. Ne. Pa višje, ne? Pa višje, noter, ja. Akcijo vodita poslanka Alenka Helbl in tamkajšnji gasilec Klemen Knez. Ja, 4. avgusta, ko se je začela ta ujma na Koroškem, smo potem v soboto občinski odbor Slovenske demokratske stranke Radlje ob Dravi smo na FB-ju objavili, če kdorkoli potrebuje pomoč ali pozna koga, ki jo potrebuje, in dali ti telefonske številke najavijo. No in potem je prišlo, mislim, da še kar zelo hitro potem od Klemna obvestilo, da je Albino odneslo hišo. In v nedeljo smo se kar dobili tukaj pri njegovi sestri in naredili en načrt, kako bomo funkcionirali naprej, kako lahko, kaj lahko. In moram reči, da je lokalna skupnost občina Radlje ob Dravi izjemno hitro odreagirala in v 2 dneh so bila vsa dovoljenja za ta enostavnejši objekt 8x4, malo više, stran od vode in zdaj bo akcija teče, posnetki povejo svoje. Danes je en mesec, kar se je začela ujma, Albino pa že danes postavljajo hišo in tudi notranjost in vse. Je že pripravljeno, ljudje čakajo, da bojo prišli pač še ostalo opraviti. Bila je tudi akcija preko Rdečega križa, se je nekaj denarja zbralo. Potem so ljudje tudi, ker smo pač obveščali po socialnih omrežjih, so tudi donirali in tudi mislim, da zahvala vsem podjetnikom, vsem posameznikom, ki so kakorkoli priskočili na pomoč. Moram pa reči, da se pa najbolj jaz zahvaljujem Klemnu Knezu, ki je tukaj blizu tudi doma, ki je prevzel vso to operativno. Zdaj pa jaz sama, v bistvu sem, kaj se še rabi, kam je še treba iti, kaj, tako da za prehrano delavcev in tako naprej poskusimo čim več od pomoči. In moram reči, da tukaj v občini ogromno ljudi, ki so priskočili na pomoč. Glavni koordinator del Klemen Knez pa se takole spominja pričetka te akcije. V gasilskem smo 3 dni imeli ful gužvo, no. Je bilo polno plazo pa vsega in sem slišal, da je Albin oneslo hišo. Pa smo šli takoj v akcijo, pa smo mu pomagali. Alenki sem napisal, ko sem videl, da dala na Facebooku zapis, kdo rabi, kaj pa sem napisal. Se pravi, tudi politiki znajo stopiti skupaj. Tako, pa gasilci. Gasilci pa tako. Potem pa je padla odločitev, da mu bodo postavili novo hišo. Naredili smo načrt. Naredili smo izkop, pripeljali šoder, beton zabetonirali, hiša Javšnik je naredil hišo, montažno. Remoplast je ponudil okne, beton smo tudi dobili, tlakovce smo dobili, vse smo dobili, res vsaka čas ljudem, da pomagajo. No. Katerega sem poklical, ko je vsak rekel, ni problema. Albin mi je pa rekel, lepo prosim, pomagaj mi. Pa sem stopil le v akcijo, pa vsi pobi pomagajo, na meni mu ni problem, nič. Da se še vidi, da še dolgo, da si ljudi pomagajo med sebo, tako, ne. Občina je tudi pristopila? Tudi vse. Hitro so se porihtali papiri, pa vse skup, da se je razgradilo. Dreve so se zgor podrle, da ne bi kasneje na hišo padle, ne. Ful sem vesel od, ne vem, 100 ljudi, ko sem poklical, 2, da sta nista pristopila, ko sem pač za pomoč prosil, ne. Jaz sem si pač na papir napisal, kaj se vse rabi, pa sem poklical okolj, pa lej, resno, vsaka čast. Denar so dali, vseeno ni. Ne moram zdaj vseh našteti, ko imam zapisati, da jih je preveč. Oba nosilca te akcije očitno odlično delujeta kot tim. Veliko ona mi dela določene stvari, kaj sem kaj delam, pa tisto, ko mi veliko pomaga papir, ne tno, ne. Ja, ona me veliko, toto mi vse pomaga, ko mi toto ona rihta, ima tisto nalogo s Klemeno komunicira, da kaj ni noter, se Klemen pove informacije, vse dobivljam, tople, v sekundi 20, ne, da vse vemo, vsako se en korak naredimo, vsi vemo, ne, vse 4, ko smo noter, ne, to smo tako, oni 3, ko smo, mislim, glavni pa jaz, no, če so res dobri ljudje, pa za dobro dušo, ki hočejo pomagati, ne moreš vreti. Gospod Meh, ja, ovo, mi je dan streho, pa se nikoli nismo videla, pa mi je streho, často pa vse to, mislim,
Za mene je to misija nemogoče, jaz ne morem sebi pritane. Slovenci, kot zgleda, dobro sodelujemo, si pomagamo in smo enotni, ko nam ni dobro. Res, koga sem poklical, vsaka čas sem pobi, so vsi prostovoljno prišli, noben ne računa, kaj. Tada me veseli. Je manjkala ena taka ujma, da so ljudi spet skup stople. Jaz mislim, da je ta ujma pokazala tudi vso to srčnost, ki jo premoremo. Damo tisto, kar lahko, pomagamo, kolikor moremo in zmoremo. In da je to tisto, kar nas dela močnejše in seveda tudi naše življenje lepše, ker na se zadnje ugotavljamo, da smo tu zato tukaj, da si pomagamo. In Albin Kozarič je za to pomoč izjemno hvaležen, saj sicer ne ve, kako bi naprej potekalo njegovo življenje. Sam si namreč nove hiške nikakor ne bi mogel postaviti. Oddahnil si je. Danes po noči sem do peti, kaj po noči ne spijem. Jaz če 4 ure spijem, danes sem pa res spal do 5 jutra. Ali. Ko sem videl, kaj smo včeraj naredili, pa sem kako bo danes naredili. Dobre ljudje so. To so pa taki ljudje, mislim pa taki kako ekipa. Prezadovoljen, kaj lahko rečem. In sedaj bo lahko naprej užival svojimi konji, ki so k sreči ostali nepoškodovani. Idilično okolje pa je bogatejše za izkušnjo z dobrimi ljudmi, ki razumejo izjemno stisko mnogih, ki jih je prizadela ujma. Poklon in velika hvala vsem, ki pomagate. Avtocenter Ravne. Sedaj na novi lokaciji v velikih, lepih prostorih v Dobji vasi je pravi naslov za nakup novega ali servisiranje vašega sedanjega avtomobila. Avtocenter Ravne je uradni zastopnik in pooblaščeni serviser vozil znamk Peugeot in Citroen. Znamk, ki navdušujeta in prepričata tako s kvaliteto kot svojim videzom. Številne barvne možnosti in kombinacije poskrbijo, da tudi vi ne ostanete neopaženi. Poleg prodaje vam nudijo vrhunsko servisiranje, ponudbo pa so razširili še z odlično ličarsko delavnico. Avtocenter Ravne je bil že večkrat najboljši. 2x kot serviser leta, 2x prodajalec leta in leta 2017 financer leta. Ker so jim cilj kakovostni avtomobili in storitve ter zadovoljni kupci in če potrebujete nov ali rabljen avtomobil, servis, ličarske storitve, rezervne dele ali kakšen nasvet, je Avtocenter Ravne po novem v Dobji vasi pravi naslov za vas. Kdor si torej avtomobil želi, naj v Avtocenter Ravne pohiti. V ponedeljek je župan mestne občine Slovengradec Tilen Klugler obiskal osnovno šolo Šmartno pri Slovengradcu, ki ima novega ravnatelja, Roberta Sterkuša, in kjer se je srečal tudi z najmlajšimi učenci, ki so letos v šolske klopi sedli prvič. Takšnih je v celotni mestni občini Slovengradec 181. Veselijo se novega znanja, ki ga bodo osvojili v šoli, in nekateri pa že sedaj vedo, kaj bi radi postali, ko bodo veliki. Največ bo v Šmartnu, kot kaže frizerk, policistov in gasilk. Osnovno šolo Šmartno pri Slovengradcu v letošnjem šolskem letu obiskuje 351 učencev. Zelo smo veseli, da smo tak številčni. Še posebej smo veseli, da smo letos, glede na to, da je v šolstvu res nek kadrovski problem, da imamo ekipo vrhunsko, da imamo vse poštimano, tako da vse najboljše za naše otroke, no, tako bom rekel. Ali nimate kadrovskega problema? Ne, zaenkrat ne. Tudi delamo na timih, na aktivih, na ekipi. No. To ni od danes na jutr, ampak smo to že začeli mogoče malo prej. To je prvi začetek šolskega leta pod novim vodstvom šole, ravnateljem Robertom Sterkušem, katerega pedagoška področja so fizika, naravoslovje, računalništvo in tehnika s tehnologijo. Začel sem z januarjem, prevzel te vajeti nekako v svoje roke, seveda z ekipo in ja, kaj ne rečem, super, gre, teče, to je važno, seveda 1. september vsi otroci koma čakajo, da pridejo v šolo, te dopusti se končajo oziroma počitnice se končajo in to je to, za vse nas je to nek nov začetek in jaz verjamem, da bomo skupaj zmogli, da bomo furali nekako v tej zgodbi, da bomo pisali neko novo zgodbo.
Osnovna šola Šmartno je znana po številnih zanimivih in uspešnih projektih. Nekako otroci po nekaj letih, ko jih izvajamo, te projekte nekako zaživijo, se ponotranjijo in ti otroci pač furajo sami to zgodbo. Mi samo jih mogoče malo usmerimo, potisnemo naprej. Zelo dejavni smo na tej ekošoli, recimo ekošola, zelo pomemben projekt, ki ni samo projekt, ampak to je naše življenje. No. Tudi cela šola, okolica, ki je umeščena tu pod Pohorje, je res zelena in živimo s tem. No. V letošnjem šolskem letu je v mestni občini Slovenj Gradec prvič sedlo v šolske klupi 181 otrok. Dva oddelka sta na šoli v Šmartnu. In tamkajšnji mali nadebudneži so nam zaupali, da jim je v šoli všeč in tudi zakaj. Da ni veliko igrač. A to ti je všeč, da ni veliko igrač? Ja. Pa da se nakregamo. Ko se učimo. Kaj misliš, če se vse se boste naučili v šoli? Branje. A če znaš kaj brati tudi? Ne. Ne. Ko se učimo, fajn. Ja, kaj je najboljše? Ko gremo gledati želvice. Zakaj pa je prav, da se učimo? Zato, da ko smo veliki, da otroke naučimo. Ti že znaš kaj brati in pisati? Ja. Res? Ja. Kdo te je pa naučil? Brat. A potem še sploh moraš v šolo hoditi, ko že vse znaš? Ne vem. Zato, da so otroci prijazni, pa da druge tudi lahko naučimo, da se radi igramo zunaj, pa da smo bolj prijazni. Da vemo, ko gremo kam na more, na Hrvaško. Da bomo pametni. Da se kaj naučimo. Ja, kaj, zakaj pa se moramo kaj naučiti sploh? Da ko bomo veliki, da bomo znali. Kaj pa je najbolj pomembno, da znamo? Kaj misliš? Brat, pa pisat. A že kaj znaš? Ja. Ja, res? A si se že naučila? Kdo te je pa naučil? Bica ali pa mama. Zato, da se naučimo in da bomo znali, ko bomo veliki stvari. Kaj pa se ti zdi najbolj pomembno, kaj je najbolj važno, da znamo? Seštevat pa odštevat. Kaj pa bi radi bili po poklicu, ko bodo veliki? Frizerka. Isto bila frizerka. Policaj. Gasilka. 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 Zrlok pa policaj. V Šmartnu bodo torej imeli lepe pričeske, pa varni bodo tudi. In to zelo. Vse to so najmlajši povedali tudi županu Tilnu Kluglerju, ki jih je obiskal v razredih. Seveda je za njih to en zelo, zelo pomemben korak v njihovem življenju, ko pride iz vrtca sem v šolo, kjer se začne res tisto učenje, ta pravo učenje, čeprav tudi v prvih razredih še skozi igro, ampak vendar le šolska torba zjutri, rumena rutica, seveda to tudi za njih en tak poseben doživljaj, da pridejo sem. Ko sem jih tekle obiskal, sem vedel res tiste nasmehe, še polne pričakovanj, kaj lahko pričakujejo v osnovnošolskih klopeh. Nekako je bilo pa vedeti, no, da so res te zadnje počitnice preživeli zelo aktivno. Vsi pa so nekako dali vedeti, da so pa res komi čakali, da pridejo v šolo, kajti se nobeden ni vedel, kaj jih čaka, kaj to pomeni osnovnošolsko izobraževanje in lahko rečem, no, da so vsi prav veseli, dajali ta vtis in da so sprejeli to šolo z velikim veseljem. V mestni občini Slovenj Gradec so tudi letos podarili zvezke učencem prve triade. Ja, kot je že stalnica pri nas, tudi letos prvi triadi podarimo zvezke, se pravi, da tudi s tem nekako pomagamo staršem pri tem prehodu iz vrtca v to v prvi razred in pa nekako do tretjega razreda in mislim, da tudi taka lepa gesta, da si lahko starši mogoče za ta sredstva, ki bi drugače namenili otroku, privoščijo kaj drugega. Tudi sicer pa mestna občina Slovenj Gradec omogoča odlične pogoje za izobraževanje. V zadnjem času pa je v teku tudi kar nekaj večjih investicij.
praktično ni šole v naši občini, ki ne bi bila deležna tega investicijskega vlaganja kar v znatnem znesku. Predvsem pa sta pomembne trenutno še dve večji investiciji, to sta dva prizidka, in sicer v osnovni šoli Podgorje in pa tretji osnovni šoli, ki bosta s tem pridobile res ogromno novih površin in pa tudi sanacijo starih površin stare šole, s tem veliko, veliko boljše pogoje za izobraževanje. Tudi ta osnovna šola Šmartno, kjer se zdaj nahajamo, je pred kratkim dobila novo streho na telovadnici in verjamem, da bomo s takim ciklusom nadaljevali tudi v prihodnje. In župan si je ta dan tudi ogledal napredovanje investicije na tretji osnovni šoli, kjer gre tako za rekonstrukcijo obstoječega dela, ki se zaključuje, kot tudi novogradnjo prizidka, ki pa bo prav tako kmalo zaključen, česar so na šoli izjemno veseli. Seveda določene objektivne zadeve so gradnjo malo podaljšale, ampak ne toliko, da bi mi pravzaprav bili s tem prikrajšani za začetek tako rekoč normalnega pouka. Res je, da smo uradno začeli danes in bomo izkoristili še lep sončen dan, tako da izvajamo danes športni dan, jutri pa začnemo normalno z poukom po učilnicah, s tem, da malo strpnosti bo treba seveda še, da se določene finese še zaključijo, tako da bo ta rekonstrukcija zaključena. V samem prizidku pa so dela pravzaprav že tudi kar proti koncu. Glavnina pravzaprav je narejenega, zdaj še v bistvu belijo, tla položijo, potem bo pa kar verjetno že tudi na vrste dobava same opreme, tako da mi z optimizmom gledamo naprej in se seveda iskreno veselimo tudi tega dela. Dela naj bi bila po pogodbi zaključena spomladi 2024, a kot jim je izvajalec zagotovil, bodo že konec letošnjega leta. Sedaj so jim na pomoč priskočili tudi na sosednji prvi osnovni šoli, kjer je župan prav tako pozdravil prvošolčke, ki so stopili na novo in še kako zanimivo pot v življenju. Vsem želimo, da preživijo čas v šoli kar najbolj prijetno in si naberejo veliko znanja ter čudovitih spominov. Če imate kronične bolečine, bolečine po poškodbah ali se želite pod vodstvom strokovnjaka kineziologije Nejca Camleka samo dobro razgibati in si nabrati kondicijo, obiščite kineziološki center na Cankarjevi ulici 2 v Slovenjgradcu. S pomočjo tamkajšnje vadbe boste pospešili okrevanje po morebitni poškodbi, znižali nivo kronične bolečine in tudi upočasnili izgubo kostno-mišične mase, kar po 50. letu starosti pomeni manj poškodb in bolečin ter višjo kvaliteto življenja. Poleg vadbe za preprečevanje in obvladovanje bolečin v Slovenjgraškem kineziološkem centru Nejca Camleka nudijo tudi splošno vadbo in vadbo za moč, posebej prilagojeno za športnike. Termini skupinskih vaj so od ponedeljka do petka ob 19. uri, lahko pa se dogovorite tudi za individualne ure. Mestno jedro Slovenjgradca je prejšnji petek zvečer postalo ena velika modna pista, saj se je tam odvijala že četrta modna revija lokalov mestnega jedra. Pokazali so lepa oblačila, čevlje, modne dodatke in seveda pričeske. Tako otroci, kot tudi preko 80-letna manekenka, so se sprehodili po modni pisti in številni publiki pokazali ne samo odlične izdelke, ampak tudi svoj pogum, saj to v večini niso bile profesionalne manekenke. In čeprav organizatorji vedno rečejo, da naslednje revije ne bo več, smo prepričani, da se prihodnje leto vidimo že na peti modni reviji lokalov mestnega jedra Slovenjgradca.
središču Slovengradca se je že četrtič odvila modna revija lokalov mestnega jedra. Sama ideja modne revije se je poredila v tem, ko krog pogledaš, ko se postaje samo središče mesta Slovengradec, kup nekih prodajanj, kup nekih trgovin. In zdaj, da vse to združi skupaj, je edina prva misel, ki ti pade na to, je modna revija. To pomeni kup nekih prodajanj z samimi oblačili, kup nekih prodajanj z nekimi modnimi dodatki, z obutvijo. Tako da združitev vsega tega skup je modna revija. Priprave na njo pa so obsežne. Uf, ja, priprave se začnejo že skoraj v mesecu maju, konca maja, tako da skoraj 3 mesece se pripravljamo. Mi rekel kar intenzivno, pa tisti zadnji teden, ker je pač same stvari treba bolj skoordinirati, pa postaviti na eno tako podobo, izgled modne revije. Ena izmed glavnih gonilnih sil te revije je Stanka Blatnik. Pomeni tradicionalno modni dogodek, predstavitev, ponudbe lokalo mestnega jedra in predvsem v prvem planu doživitev mestnega jedra. Tiste, ki so se sprehodili po modni pisti, so izbrali preko razpisa in v največji meri niso manekenke ali manekeni. Letos se je zopet prijavilo ogromno število modelov. Nekaterim smo bili celo že primorani reči, ne? Imamo nabor obeh spolov, vseh starosti, velikosti. Najstarejša manekenka je stara preko 80, najmlajši otroci od nekje 6 naprej in vse vmes. Zakaj pa so se odločili za takšen način predstavljanja izdelkov na modni pisti? Zato, ker želimo ustvariti eno tako sproščeno vzdušje. Ne samo s profesionalnimi modeli, ki jih tudi vključimo, zato reči seveda, da ponudimo željnim nastopanja eno zanimivo izkušnjo. Mislim, da to izpade še bolj prisrčno, kot če vse profi in utečeno. Res je. In tisti, ki so se že predstavili kot manekenke in manekeni, se radi vračajo. Ker sem že lani bila in bila ena super izkušnja in pač sem si dala še eno to izkušnjo. Meni je zelo tako lepo, ko se malo podružimo, pojem profesional make-up, profesional frizura, pa potem seveda sprehod po odru. Neko si sami izberete, a imate kaj besede zraven ali vam jo določijo? Malo je že lahko, kako bi rekla, v sodelovanju z lokali si lahko izberemo. No, ja. Kako bo to, da ste se lani odločili, glede na to, da ste bili prvič? Ja, lani je bilo pa, kaj pa vem, mislim, da me je nagovorila Petra iz Lisce. In potem sem bila seveda takoj za akcijo, pa sem rekla, ja, dejva. Nekaj čisto drugega, kot pa tisto, s čemer se vi ukvarjate. Ja, ampak vseeno, soj luči, rada nastopam, evo, pa sem tudi tukaj. Odziv za manekenke je torej izjemno velik. Kako pa se odzovejo lokali za sodelovanje? Bi rekel, kar veliko lokalov v mestu vidijo priložnost kot marketinško, to pomeni, da predstavljajo svoje produkte, kot nekaj, bi rekel, nekaj tako s pozitivno miselnostjo samega mesta. To pomeni, da podprejo to idejo, da se želijo pokazati in da dejansko z neko pozitivno mislijo združimo cel projekt. Smo zelo veseli, da se nekaj dogaja. Trudimo se vsi res zelo. Edino, kar bi rekla, da bi bili pa veseli, če bi nam pa malo bolj prisluhnili, vsi tisti, ki smo jih prosili, da nam bi prisluhnili in imeli malo več potrpljenja z nami. Zdaj, če vprašam, kdo so tisti, verjetno ne bom dobila odgovora, ali pač? Zagotovo ga ne boste dobili. Vse tisti, ki sem jih sedaj omenila, zagotovo vejo, kateri so. Mi jo res z veseljem in z dušo pripravljamo. Letos moram reči, da sodeluje lokalov malenkost manj kot lani. A kljub temu dovolj, da so privabili toliko obiskovalcev, da so napolnili slovengraško mestno jedro. Da je ta revija v mestnem jedru, so zelo veseli na mestni občini Slovengradec. Ja, zagotovo. Predvsem napolnijo tisti dogodki, kjer res sodelujejo in pa organizirajo naši domačini. Seveda povabijo tudi sorodnike in pa druge. Sploh pa ta prireditev je že tudi kar postala res prava trajnica v našem, stalnica v naši mestni občini. In res je prav zanimivo pogledati vso to ponudbo, ki jo ponujajo naši lokali, ki so tukaj v mestnem jedru, tu na tem odru, bom rekel, na tej pisti.
In tudi ja, res je, da je ljudi zelo dobro vreme nam je naklonjeno, tako da en super dogodek praktično ob koncu poletja. Nad modno revijo v središču mesta so navdušeni tudi v javnem zavodu Spotur. Ta modna revija nam veliko pomeni, zato smo tudi že vsa leta soorganizatorji. Pomagamo, v bistvu ta ideja je zrasla na strani ponudnikov, mi smo seveda takoj podprli tudi župan in smo jim pristopili na pomoč na ta način, da jim pomagamo z logistiko, torej z odrom, ozvočenjem, z zaslonom in vsemi potrebnimi zadevami, da lahko oni programsko to modno revijo tudi speljejo. Nasploh pa so prireditve v mestu zelo zaželjene, predvidevam. Ja, zato tudi delamo to oživljanje mestnega jedra, ta projekt že peljemo par let, tudi poletje v mestu je temu namenjeno, a ne dogodki na terasah, zato da ljudje prihajajo v mesto in da se tu dogaja. In dogaja se in se tudi bo. In prav gotovo bomo prihodnje leto lahko obiskali že peto modno revijo lokalov mestnega jedra Slovenj Gradca. V kozmetičnem salonu Vita na Legno pri Slovenj Gradcu sledijo najnovejšim trendom in modernizaciji. Tako svojo novo opremo izvajajo najsodobnejšo mezočip tehnologijo, ki omogoča hitrejši vnos serumov direktno v membrane celic podkožja in s tem stimulacijo lastnega kolagena. Koža je že takoj vidno bolj napeta in brez globokih gub, mladostna in sveža z dolgotrajnimi učinki. Z največkrat nagrajeno in patentirano boomlet terapijo vračajo energijo vašim celicam in s tem omogočajo naravni lifting obraza, vratu in dekolteja. Prav tako odlično učinkuje pri občutljivi koži, aknah ter dermatitisu in kot pomoč pri različnih revmatičnih ter bolečinskih stanjih. Nadležne dlake pa vam varno in brez bolečin odstranijo z najnovejšo hibridno lasersko tehnologijo. S pomočjo kar 3 laserskih valovnih dolžin prodrejo do rastnih mešičkov in s tem učinkovito ter dolgotrajno uničijo zarodno celico dlake. Več kot dovolj vzrokov, da obiščete kozmetični salon Vita na Legnu pri Slovenj Gradcu. V Šentjanžu pri Dravogradu so namenu predali prenovljene prostore večnamenskega krajevnega doma, ki nosi ime Dom borcev. Obnova doma je stala 225 tisoč evrov. Od tega je občina Dravograd v okviru projekta Na stičišču treh dolin pridobila 102 tisoč evrov sofinanciranja, dom borcev pa so zgradili krajani z lastnimi prispevki in delom, namenu pa so ga predali leta 1956 in od takrat dalje je postal mesto druženja, dogodkov in ustvarjanja prijetnih spominov krajanov krajevne skupnosti Šentjanž. Dom je bil resnično potreben prenove, krajani pa si želijo, da bo tej prvi fazi čim prej sledila druga faza prenove. S prerezom traku so v Šentjanžu pri Dravogradu namenu predali prenovljen večnamenski dom, ki nosi ime Dom borcev in je že skoraj 70 let osrednji prostor dogajanja v tem kraju in tudi širše. Župan občine Dravograd Anton Preksavec je poudaril velik pomen tega doma in njegove prenove. Vesel sem, da kljub temu, da se dober mesec že ukvarjamo, bom rekel, bolj kot ne s poplavami, z vsemi temi sestanki, vnosi škode, popisi škode, ogledi gradbišč, da danes tudi, bom rekel, nekako v tem normalnem delu predajamo svojemu namenu obnovljen dom borcev v Šentjanžu. Res je, dvorana je, bom rekel, izjemnega pomena ne samo za Šentjanž, ampak tudi nasplošno za občino Dravograd. Glede na to, da je sedaj resnično obnovljena, vse instalacije, zamenjeno stavno pohištvo, akustika je urejena, obnovljen oder, potem podi, zamenjeni radiatorji. Ima tudi zavod Dravice daj nalogo, da pripelje sem določene prireditve. Dvorana je nekje 200 do 300 ljudi in jaz verjam, da se bo marsikatera prireditev našla tukaj, odvila, da bodo ljudje prišli seveda in bom rekel tudi uživali ne nazadnje v dvorani in pa vsebini, ki jo bo ponujala. Res je dvorana že na pogled drugačna in lepša, kot je bila in v njej je zaznati še von po novem. Investicija, ki je potekala v okviru projekta Na stičišču treh dolin, ni bila majhna.
Gre za investicijo v višini cirka 225 tisoč evrov, od tega je dobrih 102 tisoč evrov prispevala Evropska unija. To je projekt, ki smo ga vodili preko LASA, lokalne akcijske skupine Mislinske Dravske doline, skupaj seveda s partnerji, mestno občino Slovengradec, PGD Šentjanž, javnim zavodom Dravit in pa seveda številnimi drugi, tako da jaz sem vesel in verjamem, da bomo tudi z novim LASom, ki je v nastajanju, to je pa LAS 2027, mislim, da smo ga pomenovali, da bomo tudi z njim uspešni in seveda izvajali te številne projekte, tako pri nas, kot pa pri vseh partnerjih v LASu. Je pa ta dvorana bila potrebna temeljite prenove? Dvorana je resnično bila potrebna prenove, zato bomo tudi v nadaljevanju seveda skupaj z uporabniki sklenili ustrezne dogovore, da se bo dvorana tudi, bom rekel, čuvala ne, in da bo čim dlje ohranila to svojo prvotno sedaj stanje. Dom borcev v Šentjanžu so namenu predali leta 1956, zgradili pa so ga krajani sami, s prispevki in delom. Je osrednji prostor druženja in dogodkov v tej krajevni skupnosti in predsednica krajevne skupnosti Šentjanž Irena Vrhovnik je izrazila veliko veselje ob prenovi. Ta prenova pomeni za nas eno veliko pridobitev, saj se bodo lahko tudi pri nas dogajale tudi stvari pa dogodki, ki jih mogoče zdaj v tem trenutku nismo bili sposobni izpeljati. Seveda smo zelo veseli, da je občina dejansko prisluhnila našim potrebam oziroma našim željam in da so v to obnovo tudi pristopili in nam pomagali na ta način, da je danes dvorana takšna, kot je od znotraj. Si pa seveda želimo tudi prenove od zuni, to pa je naša druga faza dela, ki pa bo še v dogovoru z občino, upam, da tudi uspela. Ta dvorana je resnično večnamenski prostor kraja. V tej dvorani se dogaja oziroma odvijajo vse prireditve. V bistvu je to en tak ključni prostor za celotno okolico, pa naj bo to za veselico ali gre za dogodek ob smrti, za sedmine, proslave šolske, v glavnem praznovanja. Vse se dejansko odvija v tem prostoru, ker nimamo na razpolago drugih večjih prostorov. Ohranjajo pa njegovo prvotno ime, Dom borcev. Ja, zaenkrat ga še ohranjamo, čeprav bom rekla, da borci kot taki, mislim, da skoraj da ni več med nami borca, ki bi bil še živ, ampak to je zgodovina, na katero ne smemo pozabiti in smo na njo tudi ponosni. V občini Dravograd ima vsaka krajevna skupnost svoj večnamenski prostor za prireditve. Res je, pri nas dejansko vsaka krajevna skupnost razpolaga z neko dvorano. V Trbonjah imamo gasilski dom z kulturno dvorano, v Črnečah imamo nov gasilski dom, prav tako s kulturno dvorano. Sedaj tukaj v Šentjanžu seveda obnovljen dom borcev, v Dravogradu prav tako seveda številni prostori. Kot sem pa že omenil, Libeliče razpolaga z manjšo dvorano nad gasilskim domom, ampak tukaj delamo na tem projektu in jaz verjamem, da bomo uspešni in da bomo tudi v Libeličah predali nekoč svojemu namenu to večnamensko dvorano. V Šentjanžu pa so prenovljeno dvorano na pot pospremili s kratkim kulturnim programom, ki so ga pripravili sedanji in nekdanja učenka tamkajšnje osnovne šole in kjer je seveda imela glavno besedo glasba, ki so jo zbranim podarili Tija Grubelnik, Max Kušej in Zara Šrimf. Pliberški sejem na travniku ali jormak, kot mu rečejo domačini, je največji in najstarejši sejem južne Koroške, saj poteka že od leta 1393. Torej letos mineva že 630 let. Le dvakrat do sedaj je odpadel, ne zaradi kuge ali kakšne vojne, ampak zaradi pandemije covida. Letos je potekal od 1. do 4. septembra, obiskalo pa ga je preko 150 tisoč obiskovalcev. Za Pliberk je čas sejma peti letni čas, saj je sejem za celo avstrijsko Koroško izjemnega pomena. Organizatorji so posebej ponosni na šotor Alpe Jadran, v katerem so že 24-tič predstavile štiri države: Avstrija, Hrvaška, Italija in Slovenija.
S povorko skozi Pliberk se je uradno pričel letošnji sejem na travniku v Pliberku ali Pliberški jarmak, kot mu rečejo domačini. Sejem je izjemno pomemben za celo regijo. Ja, če pa mislimo, da prije na naš sejem 300 razstavljavcev, približno 10% je Slovenije, pa je Kovacija Italije, 10% iz Koroške, oni pa cele Avstrije in pa tudi po Nemčije in potoli. In za gospodarstvo to je že nekaj pomembnega, ker niko dobiček na sejmu važen, mi rečem, to je 13-14 rekel, mesečni dobiček za gospodarstvo. In kaj je tu rekel, če ta na sejmu vidi, prideš ob del, za božji plaša, a še imate akcijo jarmaka, da se še to druge... Poseben letni čas v Pliberku. No, to je, mislim, rečem, če zdaj vprašaj kakve obrtnika, mi moš to narediti, veda reče, preti jormaga ali puj jormaga. Jormaga je peti letni čas. Sejemski mojster je že dolga leta Artur Otovic, ki je bil ob otvoritvi zelo zadovoljen. Im Mittelalter war es wirklich ein Riesenprivileg, einen Markt abzuhalten. Und jetzt ist es ein Riesenprivileg alljährlich über 130.000 Besucherinnen und Besucher aus Österreich, aus Slowenien, aus Italien hier zu begrüßen. Und wenn man das bei so einem Wetter machen darf wie heute, dann strahlen alle. Letošnji sejem je skupaj z domačim županom Štefanom Visočnikom odprla namestnica koroškega deželnega glavarja Gabi Šavnik. Natürlich ein wichtiger wirtschaftlicher Faktor für die Region und darüber hinaus wirkend, aber es vereint so vieles. Es vereint Wirtschaft mit Kultur, mit den Menschen der Region und ich glaube, das ist das wirklich ganz Besondere am Bleiburger Wiesenmarkt. Also für mich ist das einer der Termine, die ganz fix in meinem Kalender eingetragen sind. Travnik, kjer se sejem odvija, je v župnijski lasti, zato občina župniku plača tudi simbolično najemnino, mošniček z začimbami in najmanjšimi kovanci. Od leta 1982, ko je prejšnji lastnik Florian Kurat v svoji oporoki testamentu to zemlišče prepisal cerkvi. In najbolj je si že kaj mislil zraven, da je to ravno cerkvi zročil, ker je vedel, da je to sigurno v dobrih rokah, ker če bi to imel en privatnik, bi najbolj začel že parcele prodajati. Tako pa tam ni parcel, ampak eno veliko sejemsko dogajanje, ki pa se uradno ne more pričeti, dokler župan ne uredi vseh obveznosti in prebere tudi za obljubo, da bo vse tako, kot mora biti. Organizatorji so posebej ponosni na šotor Alpe Jadran, v katerem se predstavljajo ponudniki iz štirih držav – Avstrije, Italije, Hrvaške in Slovenije in zastopana je tudi naša Koroška. Ja, mislim, da je Pliberški jarmak kar beseda, ki v našem okolju dosti pomeni. Gre le konec koncev za naše najbližje sosede, za ohranjanje dobrih medsosedskih odnosov in pa seveda za nas tudi priložnost, da povabimo ljudi iz naše neposredne bližine, ampak na drugi strani meje tudi k nam na Koroško. Kakšen pa je odziv recimo na to? Ja, dober, kot vsako leto, se vidite, tudi letos je vreme, igra zelo, zelo igra nam v prid in obiskovalcem v prid, tako da obiskovalcev je dovolj. Z veseljem pa seveda tudi pokukajo, kaj imajo sosedje za pokazati in ponuditi. In ne samo to. Če želiš koga srečati, ga boš prav gotovo na jarmaku, tudi če ga že dolgo nisi videl. To je namreč pravi praznik. Tako je, to je skoraj glavni praznik celotne Južne Koroške, Pliberški jarmak, kraj srečanja, povezovanja, tudi preko meje. In smo zelo veseli, da tudi mnogo prijateljev iz Slovenije prihaja na ta Pliberški jarmak. Upam, da tudi v teh težkih časih, ker treba se tudi v teh težkih časih malo poveseliti in nekako tankati novega upanja. In to je tudi priložnost tukaj na Pliberškem jarmaku. No, letos, ko ste že ravno omenili te težke čase, ste tudi ponudili pomoč Sloveniji, slovenski Koroški, ampak takrat je nekako se nam je zdelo prišlo do nekega kratkega stika. Tudi to je res in sicer verjetno neke formalne težave, ker tu je ena ekipa gasilcev želela tako rekoč pomagati na licu mesta in potem so neke formalnosti bile, da so jih ustavili in rekli, da zaenkrat to ni potrebno, ampak neka pripravljenost pomagati je tudi na naši strani zelo močno prisotna. Tudi koroški Slovenci so
nekako sestavili dobrodelno akcijo, skupaj pomagajmo in preko te se je že nabralo nekaj nad 50 000 evrov pomoči, ki so jo deloma že izplačali prizadetim v Sloveniji. Ta pomen je še vedno isti, ljudje se srečajo, ljudje barantajo, ljudje se družijo tukaj, mrežijo in tudi se srečajo preko meje. Ne? Pribrški ormak je tudi srečanje med Slovenci, med nemško govorečimi korosci in je tudi en pokazatelj vitalnosti gospodarske situacije tukaj v spodnji Podjuni. Jaz mislim, da je se pribrški ormak v zadnjih letih dobro razvil naprej. Imamo široko ponudbo, tako kmetijske mehanizacije, veliko obrtnikov, veliko te male šare ali pa teh kramarjev od blizu in daleč in pa tudi veliko zabave, veliko odličnih šotorov, ko ljudje pridejo, da se poveselijo, da čujejo tudi lepo, odlično glasbo in tudi slovensko glasbo. In če kje, potem je slovenske glasbe v izobilju v slovenski ali kot ji rečejo domačini Svoveji uti, kjer so se znova srečali slovenski upokojenci. Svoveja uta letos smo srečni na 630. pliberškem jormaku, smo zastopani zdaj, če odštejemo tista dva leta, kar seveda uradno se tudi naredi. Smo letos 49. zastopani tukaj, to se pravi naslednjo leto 50 let Svoveja uta in mislim, da je to že nekaj posebnega, sploh, ker smo edini kulturno društvo, ki še upravlja tak šotor. In vidi se, da je pravzaprav še kako prav, da to obstaja. Ja, zgleda, da je tako. Seveda smo zelo hvaležni, da naše društvo upokojencev organizira to srečanje, ki seveda posega v prostore Slovenije in to že tudi 29. S tem je tudi možno že ob 10. uri napolni šotor. Joško Hudl pa je tisti, ki skrbi, da šotor v soboto napolnijo slovenski upokojenci. Občina je ob 600-letnici 93. leta dala tako nekako željo vsem šotorom, da bi upokojence povabili. No, mi smo povabili naše upokojence pa iz Slovenije, ko imamo največ stikov, ostali so pa tudi Štajerske, drugi so prišli, so dobro organizirali in to je, so morda še dvakrat naredili. Naše društvo, z društvom SPD Edinost, pa delamo to zdaj že, kaj se pravi, 30 let. Ne, in edini tudi, drugi to ne delajo, torej imamo le strajnost, tako, ja. Se pravi, samo vi ste vzeli za res. Tako, resno, seveda, ne. In slovenski upokojenci so povabila na jarmak vedno zelo veseli in se mu odzovejo tudi vedno v velikem številu. Ja, jaz moram reči, da sem vesel, da tukaj v Pliberku povabijo na današnje srečanje vsako leto vsako roška oziroma društva upokojencev in tudi iz cele Slovenije, tudi iz zamejstva. Kar pomeni, da danes ta Svavejeva uta, danes slovenska uta. Joško Hudl, kot bom rekel, oče tega, skupaj z županom Štefanom Visočnikom, ki že 30 let to prireja, moram reči samo čestitke in se jim zahvali, da nas povabijo, pa da vidimo, na kakšen način tale jormak izgleda uživo. Redko kdaj se sicer odpravimo na to strano, pa ko se podpravimo, pa gremo očitno množično. Koliko društev se je odzvalo z Koroške naše vabilo? Ja, jaz mislim, da iz Koroške, koliko sem pogledal po vabilu, da dobedena, ne. Ampak res pa je, da so prihajali, da prihajajo iz Dolenske, Gorenske, Štajerske, Primorske, z Koroške pa letos žal dobenga. Bodo pa morda prišli prihodnje leto, saj sejem bo znova tam, kjer je že 630 let. Leta 1428 je takratni mestni sodnik sestavil pogodbo med mestom Pliberk in vsakokratnim lastnikom Travnika, glede uporabne pravice, ki je veljavna še danes. In ta pogodba je ena najstarejših danes še veljavnih pravnih običajev v Evropi. Kot znak za trg se vsako leto postavi frajung, dolgi okrašeni drog, na katerem je pritrjena roka z mečem, kot viden znak tega, da vojvodska oblast nadzoruje upoštevanje sejemskih pravic in da kaznuje vsakogar, ki se upira. Skratka, pri jarmaku gre za res in prav zato se je obdržal tako dolgo.
Gostilna Neža, ki nosi ime po sosednji cerkvici Svete Neže, na Vrhah, je gostilna, kjer vladata domačnost in toplina. Pa ne le glede lokacije, ambienta in vedno prijazne postrežbe, ampak in še posebej zaradi hrane, ki je njihova prioriteta. Recepti so iz časov naših babic, na katere nas še kako spomni ta pravo koroško kosilo. Seveda pa dajejo možnost tudi sodobni kulinariki. Vedno znova zadiši po sveže pečenem kruhu in potici, ki pa ji družbo delajo številne sladice in tudi torto dobite pri njih. Da jo pojeste tam ali odnesete domov, kot vse ostalo, pa naj si bodo to piškoti ali številne raznovrstne testenine. Gostilna Neža je pravi naslov za družinska kosila ali praznovanja zaključenih družb. Pričakujejo pa vas ob sredah in petkih med 15. in 21. uro, ob sobotah med 10. in 21. uro, ob nedeljah in praznikih pa med 10. in 20. uro, za skupine pa po dogovoru. Obiščite jih. Od tam boste prav gotovo odšli zadovoljni. Turistična kmetija Lešnik, ki se dviguje zgolj Streljaj nad Slovengradcem, tokrat ni gostila svojih običajnih gostov, pohodnikov, kolesarjev ali popotnikov, temveč so teden na tej idilični lokaciji preživeli mladi raziskovalci in nadobudni astronomi, ki so se ob organizaciji Fakultete za tehnologijo polimerov ter Univerze v Novi Gorici udeležili poletne šole astronomije Go Chile. Na idilični lokaciji, nekaj kilometrov nad Slovengradcem, na turistični kmetiji Lešnik, je pred kratkim potekala poletna šola astronomije Go Chile, na kateri so dijaki spoznavali mnoge različne metodologije, ki jih uporabljajo astronomi po celem svetu in seveda tudi tehnologijo, ki jim je omogočala globji vpogled v zvezdnato nebo. Poletna šola astronomije pa ni edina dejavnost, ki jo Fakulteta za tehnologijo polimerov organizira, saj se skozi njihovo dejavnost aktivno vključujejo tudi v alternativne izobraževalne prakse v lokalnem okolju. Fakulteta za tehnologijo polimerov že vrsto let izvaja aktivnosti, ki mogoče niso tipične ali pa jih ne pritičejo visokošolskim institucijam. Se pravi, ukvarjamo se veliko tudi z mladimi. Nas na leto obišče več kot 800 otrok iz vrtca, osnovne šole in srednje šole. Ne? In to počnemo že več kot 5 let. Se pravi, za mlade organiziramo različne dejavnosti, enodnevne bolj v smislu spodbujanja radovednosti, raziskovalne žilice, predstavljanja pomena polimerov in okolja in teh stvari. Pred 3 leti pa smo začeli z organizacijo tudi poletnih šol. Ugotovili smo, da v Slovengradcu teh aktivnosti ni, da je varstvo, počitniško varstvo od 9 let, potem pa otroci od 10. leta naprej, razen kakih športnih aktivnosti, nimajo priložnosti preživljanja, ne bomo rekli kakovostnega preživljanja prostega časa med poletjem, predvsem usmerjenega v spodbujanje k zanimanju za naravoslovno-tehnične poklice, vseh vrst, poklice prihodnosti, kakorkoli temu rečemo. Tako smo začeli najprej s pomočjo mestne občine Slovengradec, zdaj že 3. leto organiziramo poletne šole za starostno skupino od 9 do 14 let, ki jih organiziramo pri nas, sicer z izvajalci iz cele Slovenije. Potem smo pa si želeli, da bi lahko to počeli še malo bolje in mogoče tudi za starostno skupino od 14 let naprej. V večjih univerzitetnih mestih, kot sta Ljubljana ali Maribor, so takšne poletne šole, ki so bolj akademsko naravnane, nekaj samoumevnega. A bolj kot se od teh mest oddaljujemo, manjša je ponudba. Zato so na Fakulteti za tehnologijo polimerov z željo in ciljem po decentralizaciji tudi takšnega znanja organizirali različne poletne šole. Skupni cilj je bil mladim izven univerzitetnih središč ponuditi kakovostne aktivnosti, ne samo poleti, tudi sodelujemo tudi s šolami čez leto, za to, da bi jih spodbujali za naravoslovno-tehnične poklice, za raziskovanje in tako naprej. Se pravi, tega predtem v teh okoljih ni bilo, medtem ko v Ljubljani in Mariboru je teh aktivnosti veliko več. Povezali smo se tudi zaradi tega, ker mi sami lahko pokrivamo samo področje polimerov, tehnologije, materialov, 3D tiska in podobno. Skupaj pa, kot vidite, ne, smo sedaj na poletni šoli astronomije, tukaj v Slovengradcu, in lahko torej ponudimo tudi področja, ki jih mi sami ne pokrivamo.
Poletna šola astronomije v Slovengradcu je produkt sodelovanja več inštitucij. Kakšen je njihov program in kaj so počeli čez teden? Na poletni šoli astronomije ga učile. Želimo, da dijakinje in dijaki malo bolj spoznajo raziskovalno delo v astronomiji. In sicer uporabljajo daljinsko voden teleskop, ki stoji na krasni lokaciji v Čilu, kjer je nebo temno, veliko noči je jasnih in potem nam prav pride tudi časovni zamik, 6-urni zamik med Slovenijo in Čilom, tako da lahko opazujejo nočno nebo v Čilu tudi v dopoldanskih urah v Sloveniji. Namen te poletne šole je, da se nekako spoznajo s raziskovalnim procesom, da spoznajo, kako je treba načrtovati astronomska opazovanja, recimo kateri objekt izbrati, kakšen ekspozicijski čas izbrati, filter in tako naprej. In potem izvedejo ta opazovanja, potem ko dobijo podatke, jih potem tudi ustrezno obdelajo, analizirajo in potem na koncu pripravijo tudi eno tako kratko predstavitev celega pač projekta in tudi rezultatov in na ta način se tudi naučijo nekako poročati o svojih ugotovitvah. Kako pa je potekal delovni proces? Dan se začne malo kasneje, zato ker po noči opazujemo. Opazujemo sicer v Čilu. V Čilu je trenutno, se noč začne tam okrog enih po našem času in konča ob 12, tako da ni preveč hudo. Ja, čez dan dijaki in dijakinje obdelujejo podatke, analizirajo, razmišljajo, kako bi opazovali. Potem, ko pa v Čilu nastopi noč, se pa zberejo za računalniki, se povežejo na računalnik, ki ga imamo pri teleskopu ga učile v Čilu in potem začnejo opazovati. Zdaj, žal v tem obdobju, zdaj je v Čilu zima, in ta teden nam je malo ponagajalo vreme in smo zaenkrat imeli eno dobro noč, drugače je bilo pa oblačno. Kaj pa je udeležence šole astronomije najbolj pritegnilo, da so se odločili za udeležbo? Jaz sem bila že lani, tako da sem v bistvu šla zato, ker mi je bilo lani všeč. Lani sem pa v bistvu šla zato, ker mi je bila pač všeč mi je bila astronomija, ampak se do zdaj nisem kaj preveč ukvarjala z njo in sem se v bistvu začela ukvarjati lani na taboru, kako sem se tudi celo leto ukvarjala, tako da bom to tudi študirala. Kaj pa čist konkretno tukaj? Na tej kmetiji. Kaj je bilo najbolj lušno? V okviru delavnic mislim, ja, vsebin. Mislim, meni so najbolj všeč ta večerna opazovanja tam na zuni na travniku. Sicer pa, ne vem, všeč so mi ta predavanja, ki jih imamo tukaj. Meni je najbolj fajn, ko se učimo, kako se določene podatke predela in pač, kako se pridobi podatke. Osebno sem pač v reviji Spika naletel na člane, ki je pač opisoval lanski tabor, kako so se pač imeli, kaj so delali in to me je mene pritegnalo. Vedno od malega že se zanimam s astronomijo in se mi zdi tako, ne vem, vizualno se mi zdi tako fajno. In pač, ko sem dobila priložnost, da se lahko odeležim na to poletni šoli, pač sem šla takoj, no. Neprespane noči in pogledi uprti v naše nebo in nebo zimskega Čila so bila rdeča nit in pomembna istočnica za mlade, nadobudne raziskovalce in bodoče astronome. Zvezde človeštvo navdušujejo že tisočletja, v sodobnem času pa je z dostopno tehnologijo ta veja znanosti še toliko bolj privlačna. Zakaj bi ob nedeljah kuhali doma, če pa lahko odlično jeste v Grmovškovem domu na Kopah, kjer vas pričakuje prava pojedina? Samopostrežni bife ponuja celo paleto okusnih jedi, kjer res vsak najde kaj primernega zase. Pričakujejo vas tradicionalne jedi, ki že odnegdaj zaznamujejo nedeljsko kosilo, pa odlične morske jedi, vmes pa še veliko okusnega. Za meso in ne meso jede. Seveda pa ne manjkajo predjedi in dve vrsti juhe, raznolik solatni bife ter sladica. Ob še ugodnih cenah 14,9 evra za odrasle in 7,5 evra za otroke boste skop prav gotovo odšli, siti in zadovoljni.
Dovolite, da vas kulinarično z bogatim samopostrežnim bifejem na Kopah razvajajo vsako nedeljo med 12:30 in 15. uro. Svoj termin pa si lahko tudi vnaprej rezervirate na telefonski številki 031 680 547. Naj bo torej nedelja vaš dan za Kope. Pred vrati je največji, najbolj tradicionalni sejem na celjskem sejmišču, sejem MOS, ki letos praznuje že 55 let. Potekal bo med 13. in 17. septembrom, gre pa za največjo poslovno-sejemsko prireditev v Sloveniji in širše. Letošnji MOS bo v znamenju zelenega prehoda s sončnimi elektrarnami, e-mobilnostjo in trajnostnim razvojem. V tem duhu bo lahko vsak, ki se bo na sejem pripeljal s kolesom, kupil še cenejšo vstopnico, in sicer za 5 evrov. Tudi sicer pa so vstopnice cenejše v predprodaji. 55. mednarodni sejem obrti in podjetništva je že tik pred vrati. Mi smo glavnino dela že naredili, sedaj pa če finiširamo te zadnje podrobnosti, ki so potrebne pred vsako prireditvijo. Letos bo približno 650 razstavljavcev iz 9 držav. Če pa preštejemo še blagovne znamke, to je tiste, ki zastopajo ti razstavljavci, jih je pa, bo pa cirka 1000 iz približno 25 držav. Letos je, lahko rečemo, pol okroglo jubilejni sejem, saj bo že 55. Ta nekako pol jubilejni, čeprav so zdaj te številke zaradi korone se malo pomešale, ampak ja, dejansko bo pravi 55. Moska tistega vmes, ko smo delali na digitalnega, nismo šteli, no, ker tisto pravzaprav ni bil pravi sejem. Pobudnica za ta sejem je bila Obrtno-podjetniška zbornica Slovenije, ki se na njem vedno predstavi z izjemno zanimivo ulico obrti. Res je. Obrtna zbornica je v samega začetka zraven na tej sejmu, soda se tudi zato lahko imenuje mednarodni obrtni sejem. In z veseljem se vedno predstavljamo tudi s promocijo poklicev, ki je v teh zadnjih letih še kako pomembna, bi rekel, in seveda mlade prisrčno vabimo, da si pridejo pogledati predstavitve teh poklicev ulica obrti in vse ostalo, kar pač sodi zraven na ta sejem, bo vsekakor zelo zanimivo pogledati. Odzivi na ulico obrti so več kot odlični. Sploh lansko leto, ko je bil obisk zelo dober, ravno zato nameravamo poglobiti sodelovanje s Centrom za poklicno izobraževanje, kar je zelo pomembna vez, sploh ko gre za promocijo teh skoraj že nekaterih deficitarnih poklicev in menim, da moramo ravno na tak način mladim predstavljati te poklice, ki bodo v bodočnosti z umetno inteligenco še kako pomembni. In kateri so ti poklici? Povsod, kjer je prihajalo do delovno intenzivnih panog pri poklicih, seveda je bilo čutiti upad zanimanja za te poklice. V zadnjem času pa čutimo že počasi, bi rekel, nasprotni trend, namreč poklici, ki so deficitarni, so atraktivni, zato ker pač je povpraševanje veliko. Ti poklici so postali tudi dobro plačani in to seveda sami ugotovijo tudi mladi in porast zanimanja je že čutiti. Upam, da bo kmalo to čutiti tudi pri vpisu na poklicne šole za te poklice in seveda trend pomankanja kadrov teh poklicev ravno tako, da se čimprej preusmeri v pozitivno smer. Ves čas trajanja se na sejem preseli tudi Ministrstvo za gospodarstvo. Za nas je ta sejemska prireditev izjemnega pomena, zaradi tega, ker nam omogoča pristen stik z gospodarstvom in tudi z ljudmi, ki spremljajo delo našega ministrstva, da lahko predstavimo delovanje naših direktoratov, naših služb, organov v sestavi in da se tudi nekaterih aktivnosti čisto konkretno lotimo. Ena izmed njih bo zagotovo nagovarjanje mladih, da se odločajo za poklice v turizmu. Letos bo na sejmu prisotno tudi Ministrstvo za digitalno preobrazbo. Bomo poskušali našim uporabnikom, torej podjetnikom in državljanom približati naše storitve in pa seveda tudi vse tiste posvetovalne aktivnosti pa druge ukrepe, ki jih peljemo zato, da bodo opolnomočeni, ozaveščeni in da bodo znali varno uporabljati naše storitve. Tako da ključni poudarek bo na digitalnih storitvah, ki jih imamo na portalu e-uprava za državljane, pa na portalu Spot, pa skupaj z upravno enoto v bistvu bomo tudi omogočali, da lahko
lahko pridobijo svojo elektronsko identiteto, SMS pas pa SIGOVCA. SIGOVCA, se upravičujem. Se pravi uporabne stvari. Ja, čisto konkretne uporabne stvari, tako da so res vsi dobrodošli, ker bodo lahko iz prve roke od strokovnjakov izvedeli tudi, kako in na kakšen način v bistvu uporabljati to, kar ponujamo. No? In s tem res jim olajšati vsakodnevno delo. Kmalu bodo vzpostavili digitočke po celi Sloveniji. Torej, na 222 lokacijah po celi Sloveniji bomo imeli na voljo svetovalce, na katere se bodo lahko obrnili državljani, podjetniki, kjer jim bomo v bistvu ponujali pomoč pri uporabi vseh teh naših storitev, tako da se res čim bolj približamo vsem državljanom. Letos, kot je bilo to v navadi v prejšnjih letih, na sejmu nimajo države partnerice. So pa povabili Ukrajino, ki se bo predstavila v večjem obsegu. Ker bo letošnji MOS v znamenju zelenega prehoda s sončnimi elektrarnami, e-mobilnostjo in trajnostnim razvojem, bo lahko tudi vsak, ki se bo na sejem pripeljal s kolesom, kupil še cenejšo vstopnico, in sicer za 5 evrov. Tudi sicer pa so vstopnice cenejše v predprodaji. Tako, spoštovani gledalke in gledalci, pa smo tudi tokrat prijadrali do konca koroških dogodkov. Želimo vam prijeten teden z željo, da se nam na tem kanalu znova snidemo tudi naslednjič ob istem času. Hvala za pozornost in lep pozdrav!